Hvala Jezus i Marija, moji prijatelji. Lepo vas pozdravljam iz Lipave. Še posebno pozdravljam profesora Janeza. Lepo pozdravljam v naši domači oddaji Pot poti. Hvala lepo. Pozdravljeni. Prinašam kar nekaj pozdravljam vaših bivših dijakov, vaših sošolcev, sedaj dohodnikov, kot sta gospoda Župnika Janeza iz Ajdovce in doktora Alca Snoja iz Stare Roke. In seveda tudi naših gledalcev daje Pot poti in prav njihov želje sem danes jaz vaš gost. Ja, lepo. Prosim, če se našim gledalcem na početku kratko predstavite. Jaz sem Janez Zupet, rojen 1944 v Ljubljani. Duhovnika sem bil posvečen leta 1971. Potem sem pa že naslednje leto prišel sem v Vipavo, ker sem začel poučevati tuje jezike, predvsem angleščino in francoščino, po potrebi pa tudi nemščino in latinščino. In v tej šoli, kar je potem leta 91 se je ta preimenovala v Škofijsko gimnazijo Vipava in od takrat pa poučujem latinščino. Zadnjih 10 let poučujem samo maturante, se pravi tiste, ki latinščino izberejo za maturitetni predmet. Kako se pa spominjate svoje mladosti, študentskih dni? To je tudi vprašanje vaših sošolcev, sedaj dopolnikov. Ja, torej jaz sem srečeno rojen v Ljubljani, tudi živeli smo v Ljubljani na Ježici med vojno. Potem oče je bil na Ježici organist pa občinski tajnik in po vojni, ko je prišla osvoboditev, smo pa morali v 3 dneh zapustiti stanovanje in se odseliti, kamo smo videli in znali. In potem sta starša premišljala, kam bi šli. In sta se odločila, da gremo v Horjul, kjer je bila doma mama in tam je njena sestra bila župnijska kuharica in so nas je župnik Franc Nastran sprejel v župnišče in tam smo ostali skoraj 20 let. Potem smo pa zgradili svojo hišo, tako da smo zdaj imamo svoj dom v Horjulu. Na domu zdaj živi je poročena sestra, pucihar in ima 4 otroke. Jaz sem praktično svojo mladost preživel v Horjulu. Tam sem naredil 5 razredov osnovne šole. Potem sem pa šel na klasično gimnazijo v Ljubljani, ker sem takrat bila še 8-letna. Smo imeli 8 let latinščine, angleščine in 5 let francoščine. Po
maturi sem se odločil za študij jezikov, sem na filozofski fakulteti upisal indoevropsko primerjalno jezikoslovje in angleščino. In tam sem potem napravil tudi prvo stopno, potem sem pa po premisleku, že več časa premišljeval, se odločil za bogoslovje. Že v gimnaziji sem nekje čutil ta duhovniški poklic, vendar nisem bil v maturi še zrel, da bi se dokončno odločil, zato sem se vpisal, kot rečeno, na študij jezikov, ki so me zanimali. Kako se pa spominjate študija v bogoslovju gospoda župnika Janeza, gospoda doktorja Snoja? Ja, bogoslovje smo bili zelo povezani, smo bili res kot ena družina in to ne samo ljubljanski bogoslovci, ampak tudi štajerski in primorski. Gospod Janez Zaretel je bil moj dober prijatelj, skupaj si bila kot rečemo cimra. In so tudi potem se v življenju veliko srečevala, prijateljevala, podobno tudi z gospodom Snojem. Pa tudi sošolci mariborski recimo so bili pa med drugimi dr. Lojze Pirnat, potem Franc Reženja, generalni vikar v Murski Soboti, pa tudi Mirko Kraševec, potem Jože Pribožič iz Šoštanja in Janko Cigala, Marko Tustovršnik in še nekateri. Sedala se je pa pot pripeljala v Vipavo, kako se pa počutite tukaj? Torej, nikoli se nisem mislil, da bom glavnino svojega življenja preživel v Vipavi. Vendar je takoj po šestem letniku prišel dekret nadškofa Pogačnika, kjer sem dobil dekret za profesorja na srednji verski šoli v Vipavi, tako na Malem semenišču, kjer je moj predhodnik, profesor Adolf Mežan, ki je pred kratkim umrl, je želel iti na župnijo, pastoralno delo in zato so potem mene prosili, da ga nekako nadomestim. No in potem je tudi ostalo, kot rečeno, zdaj sem že 41 let tukaj v Vipavi, kjer sem se popolnoma odomačil, ljudje so me sprejeli, dobro se počutim, moj prijatelj Franc Kralj je zapisal nekje, da sem naturaliziran Vipavec in res se tukaj dobro počutim, kot doma. Prav pred kratkim so me celo razglasili za častnega občana Vipave. Čestitam. Za lepo. Kako pa doživljate mladino danes? Kakšna je bila mladina nekoč, ko ste bili še vi mladi? Verjetna razlika. Razlika seveda je, ampak v bistvenih stvarih mislim, da je ni. Mladina je še zmerom nekje zelo angažirana, zelo zagnana za svoje cilje, svoje ideale. Tukaj včasih smo mi tukaj same fante, torej mlade semeniščnike, kandidate za duhovniški poklic, to je bila pač neka posebna skupina in poseben ambijent, posebno vzdušje na šoli. Zdaj po letu 71, ko je Škofinska gimnazija se odprla tudi za dekleta, je pa to bolj veliko običajna gimnazija, vendar je, ker je pri nas gimnazija komaj 300 dijakov, tako veliko število se še da nekako obvladati in tako da je vzdušje v gimnaziji se mi zdi zelo dobro. Dijaki so motivirani za učenje, zlasti jaz pri latinščini za maturo res nimam prav nobenih disciplinskih težav, ker se dijaki sami odločijo za ta predmet in ga tudi potem zaslednje študirajo. Ste tudi poliglot. Kaj pomeni ta beseda? Ja, poliglot pomeni mnogo jezičnih človek. Je bil človek, ki
znao od rada već jezikov. Jezike su me, kot rečeno, že od nekaj privlačevali, veseli su mnogo tega. Jaz sem že v gimnaziji, poleg teh rednih predmetov jezikov, sem tudi sam študiral še na teh tečajih, smo imeli posebne kroške, recimo za italijanščino in potem za na fakulteti tudi za Delavski univerzi, takratni sem študiral tudi španščino, na filozofski tudi na orientalistiki in arabščino dve leti. No in to mi je veliko pomagalo potem, da sem se tudi hitreje vključil, seznanil z hebrejščino, ki sem je pa potreboval pri prevajanju svetega pisma. In leta 1982 sem bil na dvomesečnem tečaju biblične hebrejščine v Jeruzalemu, pa že v Ljubljani smo imeli eno leto hebrejščine in ker je velika sorodnost, ker je to z arabščino, sta oba semitska jezika, sem nekako se vživil v ta jezik in ga dovolj spoznal, da lahko iz njega prevajam. Sedaj bodo se naši gledalci vprašali, koliko jezikov poznate vi? Ja, to je zelo relativno vprašanje. Znanje jezikov je lahko, kot se reče, aktivno ali pa pasivno. Aktivno pomeni, da ga znaš tudi prosto tekoče govoriti. Pasivno pa pomeni, da ga znaš, da ga obladeš toliko, da lahko prevajaš iz njega. In mene predvsem to zanima, ker sem se nekako začutil že pred davnimi leti, da je moj poklic, moje poslanstvo prav prevajanje. In sem zato tudi te jezike potem uporabil, doslej sem prevajal že iz 8 jezikov, lahko bi še iz enih dveh. Največ prevajam iz francoščine, pa angliščine, pa nemščine. Kateri jezik ste se pa najtežje naučili? Ja, med najtežjimi jeziki sta prav gotovo grščina in hebrejščina. Tukaj je slovnica zelo razvejena in treba je biti res ustrajen, da se vseh teh slovničnih pravil, oblikovanja, sklanjate, spregate, da se vsega tega naučiš, da obladeš to. Te moderni jeziki so pa lažji. Čim več jezikov znaš, tem lažje. Najprej imaš res občutek, da se jeziki motijo, recimo, če jih znaš nekaj, koliko več, pa jih potem znaš, tem bolj vidiš to notranjo povezavo med njimi, podobnost in na drugi strani kontrastnost, se pravi razlike. In to je posebno veselje odkrivati te razlike v jezikih posameznih. Koliko je ta številka približno? Ja, učil se to na primerjalnem jezikoslovju, smo študirali predvsem te stare jezike, ker to je znanost, ki naj bi nekako razvozlala oziroma ta indoevropski prejezik, torej indoevropski prejezik. In zato smo študirali sanskrt, to je staro indijščino, delamo tudi perzijščino, potem hetijščino. Hetijščina je zanimiva zato, ker je to edini indoevropski jezik, ki je pisan v klinopisu. In dolgo čas, šele v sredi 20. stoletja so ga odkrili, bolj po slučaju, torej v današnji Turčiji so imeli Hetiti svoje kraljestvo približno 1800 do 1200 pred Kristusom. Takrat so se ohranila ta kraljeva knjižnica in tam so tudi dobili en primerek glosarija, se pravi slovarja babilonsko-hetitskega in takrat so videli, da je to dejansko indoevropski jezik. Zanimivo je pa to, da je hetiščina, kar se slovnice tiče, podobno poenostavljena kot današnja angliščina. To je recimo primer iz takratna grščina nekaj nezaslišanega. No, potem smo študirali tudi gotščino, to je pa jezik vzhodnih gotov,
imeli so, bili so Arijanci, to je krivoverci, bi danes rekli, njihov škof Vulfila je prevedel svetopismo in ki je deloma ohranjeno še danes v Upsali, ohranijo te. In to je edini vir za gotski jezik, to je to svetopismo. Potem smo študirali tudi to staro crkveno slovanščino, jezik, ki ste ga oblikovali sveta Cirilni metod. In pa velik podarek je bil tudi na litvanščini, to je pa bardski jezik, ki je sorodno slovanskemu in je izredno starinski, to je zelo, zelo koristen, uporaben za to stroko primerjalnega jezikoslovja. Prej ste omenili sankretski jezik, torej indijski. Je to najstarejši jezik? Ja, najstarejši je težko reči. Čeprav so torej pisni viri, te epi, Mahabharata, Ramayana, pa druge vedske, Rigveda in tako naprej. Vsi te spise so zelo stari, preveč kot 2000 let pred Kristusom. In dejansko je sanskrt, kar se tiče prejezika indoevropskega, še zelo na veliko izvirni stopni, zelo starinski. Ljudje vas poznajo kot prevajalca, prevajali ste bil od svetopisma Stare in Nove zaveze. Kako je to delo potekalo? Veliko krat pa svetopismo najdemo samo na policah, kjer se nabira prah, kaj pa vredno ni prav. Ja, torej biblicist, da tako rečem, sem postal čisto po naključju. Leta 1979 so prevajali uvod v Staro zavezo, nekaj 8 prevajalcev, in eden od njih je pravno zamočil, se pravi, ni oddal v roku svojega prevoda. In potem je profesor Jože Kraševec prosil mene, da sem mu skočil in med poletnimi počitnicami preveril tisti preostali del. No, tako sem bil nekako vključen v to svetopisemsko družbo. In potem leta 82 je išel uvod v Novo zavezo. Tam smo popravili samo 3 prevajalce, čeprav je to zelo obsežno delo. In med njimi je bil sedanji škof mariborski pomožnik dr. Smej in pa moj prijatelj Marko Urbanija. Mi trije smo prevedli tisto uvod v Novo zavezo. No in potem leta 81 so se pa začele priprave na nov prevod Nove zaveze za jubilejno izdajo ob 400 letnici Dalmatinovega prevoda Biblije. In takrat so me tudi vključili v ta koordinacijski odbor z nalogo, da prevedem opombe iz francoske ekumenske Biblije. Žal sem te opombe samo do polovice prevedel, potem so morali drugi še skočiti, ker sem takrat imel en velik projekt na ognišču, sem prevajal ta svetopisanski vodnik, tisti veliki priročnik, ki je tudi išel leta 84. No in potem za napremljaj bo profesor Kraševec prosil še za prevajalca Stare zaveze in zato me je tudi postal, kot še rečeno, v Jeruzalem, na ta tečaj hebrejščine. In potem sem za ta standardni prevod, ki je šel leta 96, sem prevedel Jeremija, Ezekijela, Visoko pesem, pa obe knjigi Kraljev in obe kroniški knjigi. Zdaj za to zadnjo izdajo, tako imenovano Jeruzalemsko Biblijo, sem pa za Novo zavezo, ki je šla pred 3 leti, prevedel spet opombe in jih še obogatil z opombami iz drugih del, drugih komentarjev. Zdaj prav te dni pa je šla ta prvi del Stare zaveze, to so modrostne in preroške knjige, zato sem vas spet prevedel, oziroma revidiral svoj prevod Jeremija, Ezekijela in Visoke pesmi. Zdaj v programu je za leto še
da izide Mojzesova Petroknjižje, pet Mojzesovih knjig in mene so prosili, da bi prevedel peto, Deuteronomij. Lepo. Kaj vam pa pomeni Sveto pismo kot Božja knjiga? Ja, Sveto pismo je res Božje pismo človeštvu, Božja ogovor, nagovor, vabilo, da se odzovemo na Božji klic, na to, da sprejmemo Božjo voljo, ki je izražena v Božjih zapovedih, predvsem desetih Božjih zapovedih, in da res živimo v tem iz te vere in v tem duhu. Sam sem potreboval veliko časa, da sem sprejel to, bi rekel, brezpogojno sprejel to vdanost v Božjo voljo, ker sem se bal, da je to nekaj, kar je včasih tudi meni nasprotnega, kakorkoli že. Potem sem pa odkril, da nam Bog hoče vedno samo dobro in zato sem se, bi rekel, sprijaznil s tem, se predal temu in res, kot se dopismo samo potrjuje, da kdor izpolnuje Božjo voljo, živi po Božjih zapovedih, uživa velik notranji mir in srečo. Psalmist pravi, Gospod, tvoja volja me vodi k sreči. In to je izkušen tudi sam v svojem življenju. Na kaj pa je potrebno biti pozoren pri prevajanju? Ja, tukaj je treba prvič razlikovati med prevajanjem recimo leposlovja in sploh, bi rekel, posvete literature in svetim pismom. Pri svetim pismu je treba biti veliko bolj pozoren, natančen, veliko bolj upoštevati izvirnik, medtem ko se pri prevajanju leposlovja lahko veliko bolj svoboden in prevajaš ne po črki, ne dobesedno, ampak po duhu, po smislu. Pri prevajanju Svetega pisma smo se veliko pogovarjali in pregovarjali, da tako rečem, ker je v prvi fazi je bil trend v tem, da bi prevod čim bolj parafrazirali, se pravi ga čim bolj posodobili v tem smislu, da bi bil bolj razumljiv današnjemu človeku, tudi za ceno pretiravanja. Potem je pogosto nasprotna tendenca tako imenovanega dobesednega prevajanja, ki pa spet ni dobra, ker vsak jezik, jaz sem od začetka stal na stališču te via media, bi rekel, srednje poti, da je treba enakovredno, enako upoštevati zakonitosti in pravice izvirnika, kot tudi ciljnega jezika, v katerega prevajamo. In slovenščina ima gotovo svoje pravice, neodtujljive pravice, ki jih moramo upoštevati pri prevodu, tudi Svetega pisma. Prevedli ste tudi kumranske rokopise, ali nam lahko pojasnite, za kakšne rokopise gre in kako je prišlo do prevoda? Ja, idejo je dal profesor Jože Krašovec. Kumranski rokopisi so bili odkriti v letih 1947 do 1956, čisto po naključju in beduinski pastir je metal kamenje eno vrtino, naenkrat je nekaj zazvenelo, zaženketalo in ga je vredno znala, da je že ogledal, kaj je in je v takih vrčih amforah odkril te stare rokopise, ki so potem potovali po svetu, najprej Jeruzalem, potem Ameriko in tako naprej. No in izkazalo se je, da so to spisi tako imenovane kumranske skupnosti. Danes vemo, da so to dejansko pripadniki esenske ločine ali sekte, če hočete. V judovstvu Jezusovega časa je namreč poleg farizejev in sadocejev obstajala tudi sekta esena. O tem poročata judovska zgodovinarja oziroma zgodovina Jožef Flavij in pa filozof
film Aleksandrijski, pa tudi latinski, rimski, naravoslovec in enciklopedist, bi lahko rekli, Plini starejši. In vsi ti imenujejo to skupino jeseni. Jeseni so bili, so se pojavili okrog od srede 2. stoletja in so se omotnili v judejsko puščavo, Kumran je kraj ob Mrtvem morju in tam so se omotnili na samo, ne, tako rekoč, redovno življenje, redovno skupnost in oni so se imeli za otroke luči, sinove luči, ki so edini izvoljeni od Boga in vse drugo, vse drugi bodo pa propadli, so otroci teme po njihovem prepričanju. No in ta skupnost je ohranila tudi razne spise, rokopise, ki se delijo na biblične in nebiblične. Biblične so recimo, dragoceno je skoraj ohranjen celotni prerok Izaija, potem odlomki Sirahove knjige in tako naprej. Jaz sem prevajal te kumranske rokopise, ne biblične tekste, zapravo tekste iz same te skupine kumrancev. Njihovo glavno delo je pravilo skupnosti, se imenuje, kjer so natančno popisani te predpisi, kako nekoga spremljajo to skupnost, kar se mora preživeti oziroma dati skozi, kot se reče, in preden ga spremljajo v svojo skupnost. In potem so tudi še drugi zvitki, recimo ramaščanski zvitek, potem vojni zvitek, pa tempeljski zvitek, ki so pa samo v fragmentih ohranjeni in od poezije veliko je pa ohranjeno so hodajot, to so hvalnice. Njihove izvirne, zelo podobne svetopisanskim. Naši bralce je veliko veselih se razveselilo, da so tudi prevedli pridike kateheze Janeza Marije Vianeja. Ali nam lahko poveste, zakaj ste izbrali ravno Vianeja? Ja, kot svoje prevajalsko poslanstvo čutim, torej predvsem prevajam taka težja dela, filozofsko-teološka, sem se nekako sredotočil na te religiozne filozofe, od Pascala, Kierkegaarda, Bubra, Piperja, Gersona in drugih, kjer ne bi pomagal bolj izobraženim iskalcem resnice, da bi res poznali smisel življenja Kristusa. Obenem sem pa to dopolnjeval tudi z knjigami prevodi zelo, bi rekel, preprostih ljudi, preprostih svetnikov, med kateri spada tudi Janez Vianej ali pa recimo Mala Terezija, pa tudi Velika Terezija, Terezija Avilska, sem tudi te njene spise priredil za objavo se Karmeličanke v svoji izdale. In za Janeza Vianeja zanimivo sem se odločil prav v Jeruzalemu, ko sem že omenil to obivanje dolje leta 81. Takrat sem sklenil, veliko premišljeval in sklenil, da bom te njegove glavne spise, ki so dostopni, kateheze in pridige, da bom to prevedel. In to mi je tudi potem uspelo. Lepo, hvala Bogu. To je ta knjiga. In žal je že vse to razprodano, kar tukaj vidite, praktično razprodano, tako da bi bil zelo zaželen tak ponatis. Zanimala je tudi knjiga Pot, resnica in življenje. Kaj opisujete v njem? Ja, ta knjiga je pa, bi rekel, moja osebna knjiga, to so dejansko zbirka nedeljskih in prazničkih nagovorov. Jaz sem tukaj, vse duhovniško življenje sem dejansko bil duhovni pomočnik, najprej 3 leta v Malčičah na Gorenjskem, od leta 75 pa tukaj v Vipavi. In tukaj imamo ob nedeljah redno mašo, redno pridigo in vse te pridige sem skrbno pisal
na papir, na liste in to shranjeval, pa da imam cel predal teh pridih. No in iz tega sem naredil leta 2004, ob svoji 60-letnici sem naredil en izbor in tako je nastala ta knjiga, ki je pri duhovnikih zelo lepo sprejeta, z veliko strani sem dobil pohvale oziroma tudi prošnje, da bi še eno tako podobno knjigo izdal. Katero delo, ki ste ga prevedli do sedaj, pa je bilo za vas najljubše, pa zakaj? Ja, najljubše je, da tako rečem, prva ljubezen, to je ta knjiga kardinala Johna Henrya Newmana, Vodi me dobrota noč, to je že drugi ponatis, ki je pa tudi, mislim, že razprodan. Ta kardinal, ki je zdaj ga je papež Benedikt razglasil za blaženega, je res velik mislec, ga imenuje v crkvini oče 19. stoletja. In to je izbor iz njegovih del, ki ste ga napravila dva jezuita, Otto Karel in Erik Šivara. Zelo dober izbor, zelo obsežen tudi po svoje. In to so mi pa dejansko prišli naproti jezuiti, so se leta 1976 pojavili tukaj in pravi in so mi prinesli en prevod gospe Angele Žužek, ki je to iz nemščine prevedla to knjigo, ampak ni bilo ustrezno, ker je angleško ne znala in je bilo treba praktično na novo prevajati. In potem so mi veliko pomagali proti papi jezuiti, pokojni pater Egmont Bem, potem pater Tomaš Podobnik, ki se je veliko ukvarjal z Newmanom, reštudiral v Birminghamu, in pa moj sošolec iz gimnazije, pater Jože Pucl. Ti so mi, z njimi smo potem skupaj, zlasti med počitnicami smo to prebiravali pa iskali čim boljše izraze za določene filozofske pa teološke besede, izraze. Kje pa dobite navdih za prevod knjige? Navdih prihaja od zunaj in od znotraj. Recimo, tako je naslednja knjiga za tem, to je kaj Newman je šel leta 1970, leta 1980 so prišle te Paskalove misli, to je pa me spodbudil profesor Anton Strle na teološki fakulteti, je rekel, da bi to bilo treba nujno prevesti in sem se res tega lotil in v dobrem letu sem to prevedel. Paskal mi je zelo blizu, ker je kot mislec, ker je zelo poudarja ne samo razum, kot ga splošno filozofije, ampak tudi srce. In pravi, da ima srce svoje razloge, ki jih razum ne pozna. In seže globlje kot razum, tudi v iskanju Boga. Kako dojemate v svojem življenju duhovništvo in prevajalsko poslanstvo? Ja, to je pri meni povezano. Torej, tukaj dejansko sem na treh področjih angažiran nekako, kot v pastorali, zapravi kot duhovni pomočnik, ker pomagam župniku Vipavskemu, potem svojo pedagoško delo na škofijski gimnaziji in v nekem smislu glavna stvar za me je prevodi, prevajanje. Ker čutim to kot nekako svojo karizmo, kot svojo poslanstvo, da lahko tukaj nekaj dam, kar pač vsak ne more. Ne? In zlasti so mi pred očmi te resni iskalci resnice, torej tisti, ki zahtevnejši bralci. In zato sem se tudi odločil, da obdavam, da prevajam te temeljne religiozne mislice. Za svoje delo ste tudi prejeli Sovretovo nagrado. A lahko gledalcem poveste, kakšna nagrada je to? Sovretovo nagrado sem dobil za tole
do te predstavljene mislili, ta najmenjena 80. To je najvišje krajevsko priznanje v Sloveniji in podeljuje ga pa društvo književnih prevajalcev Slovenije, katerega član sem tudi od takrat. Čudim se, da so v tistih svečenih časih, da so duhovniku dali to nagrado. To še danes ne razumem, kako je to zgleda, da je res nekako zaslužila. Lepo, lepo. Izvedeli smo, da popravljate misal, pa naši gledalce zanima, kakšne so bistvene razlike v primerjavi z starim? Ja, v bližnji prihodnosti bo išla nova izdaja rimskega misala, to je te obsežne mašne knjige, ki se uporabljajo pri vsake maši in bo tudi nekaj sprememb. Zlasti škofje so me prosili, da prvič da lektoriram ta prevod, ki so ga dobili v roke. Potem, ko sem se tega lotil, sem pa videl, da je potreben, bolj kot lektoriranje, je potreben nov prevod. Da res gremo po latinskem izvirniku, kajti dosedanji prevod je zelo svoboden, zelo parafraziran, ker to je posledica takratne pokoncilske euforije, da vsak duhovnik lahko ustvarjalno posega v liturgijo in spreminja. Takrat so nas celo učili, da bo lahko duhovnik sam oblikoval mašni kanon, se pravi eukaristično molitev. No, danes je prišla streznitev in papež Benedikt je zelo naročil, da je treba misal res dobesedno, torej natančno prevesti zlasti svetopisanske citate. In tako bo tudi pri maši prišlo do nekaterih sprememb, ki so jih škofje sprejeli. Najprej pri kesanju bomo namesto žal mi je, zelo mi je žal, molili moja krivda, moja krivda, moja velika krivda, kot se glasi tudi v latinskem originalu. Potem bodo spremembe tudi pri samih posvetilnih molitvah, kjer bo glave v prihodniku, v futuru, ki se bo darovalo za nas, moje telo, ki se bo darovalo za nas, ker je to so Jezusove besede, direktne, neposredne, iz velikega četrtka, ko je še napovedoval svoje trpljenje, svoje daritev na križu na veliki petek. Potem bo tudi ena sprememba v očenašu, namesto ne upeli nas v preizkušnjo, bo ponovem ne upeli nas v preizkušnjo, ker je Božje, ker nas Bog nikoli ne zavaja v skušnjavo, ampak samo preizkuša. In pri okorilu bo pa Gospod, nisem vreden, da greš pod mojo streho, ker je spet to citat iz svetega pisma in to se škofje že sprejeli, da se te spremembe. Kar se samega prevoda, kot rečeno, tiče, sem gledal na to, da je res prvič natančen prevod iz latinščine in drugič, če bolj sem pogledal na to, da je v slovenščini čim lepše oblikovan, tako da bo ljudem čim bolj razumljiv. Je pa verjetno tudi težje prevajati v slovenski jezik, kot na primer v kakšen drug jezik? Ja, tukaj je ta miselnost prisotna, da slovenščina ni sposobna za vse nijanse, ampak jaz tega ne sprejemam. Tudi slovenščina je sposobna, da natanko izrazi latinske, recimo odtenke, nijanse, ki so potrebne, tako kot drugi jeziki. Drugi jeziki so v nekem smislu še bolj mehanični, da tako rečem, še bolj šablonski. Slovenščina je pa res tukaj res ustvarjalna, res. Yeah.
Prijeli ste tudi papežo odlikovanje in častni naslov Monsignore. Kaj vam to pomeni? Ja, leta 2000 sem dobil to odlikovanje in spet je to, da tako rečem, crkvena Soretova nagrada, ker sem prav ta naslov sem dobil pač zaradi svojih zaslug, recimo temu na področju prevajanja zlasti svetega pisma in še drugih del, ki so tudi temeljnega pomena. Recimo, če omenim samo tega Etienne Gilsona, to je čudovit francoski filozof, je odličen poznavalec srednjeveške filozofije, duh srednjeveške filozofije se imenuje ta knjiga. In to je res da čudovit pregled nad mislijo srednjega veka, krščansko, teološko mislijo in filozofsko mislijo. Prevajal sem veliko tudi tega Thomasa Mertona, recimo Luč nevidne resnice, ne prešla že leta 82, potem po natisu pred nekaj leti in potem pa tale Nihčeni otok, to je izdala družina in ta pisatelj, torej ta je ameriški cistercijan oziroma trapist, je zelo ima zelo sodobni jezik in nagovarja sodobnega človeka, se mi zdi zelo blizu današnjemu občutju in mišljenju. Ali ste se srečali z papežem Janezom Pavlom II? Kdaj se je to zgodilo in kakšne vtise pusti na vas? Ja, to srečanje s papežem se je zgodilo leta 1987. Spet nekako po naključju. Takrat je gospod Drago Klemenčič, ki je takrat urednik družine, je za svoj letnik, ne, so bili zrebrnomašniki in je organiziral romanje v Rim. In ker je bilo na avtobusu še nekaj prostora, se še me razvije, čeprav takrat še nisem bil zrebrnomašnik. Ker je šel tukaj tudi z Vipave moj kolega, profesor Pavel Šporn, ki je pa bil zrebrnomašnik. No in tam v Rimu pri papežu, papež Janez Pavel II. Je nama napravil izreden vtis. Bili smo, skupaj z njim smo somaševali in tudi že pred mašo smo občudovali njegovo meditacijo, kako je negibno, mirno, spokojno, globoko, zavzeto premišljeval in potem tudi kako prisrčno nas je pozdravil. S katerim delom se pa danes ukvarjate? Ja, trenutno prevajam drugo knjigo blaženega kardinala Newmana, to je Development of Christian Doctrine, zaprav razvoj krščanskega nauka. To je tista knjiga, ki je napisal pri 45 letih, ob kateri se dejansko spreobrnil katolištvo. In knjige formalno niti ni dokončal, ampak je končal z svetopisanskim citatom Nunc dimittis servum tuum domine in pace. Me zdaj odpušča svojega služabnika v miru, ker so moje oči videle tvoje zveličenje. Zapravi, Otče, res, zdaj sem prišel, spoznal, kje je prava pot, kje je prava smer in se potem res odločil za katolištvo in postal katoličan. Jaz bi vas poprašal, kako vi najraje berete? Treba pravici povedano, berem zelo malo. Poleg tega, kar lektoriram, ker lektoriranje je delo, ki se mi je pač nekje spotoma in samo v sebi pridružilo in razni ljudje, prevajalci so me prosili, da izboljšam njihove prevode in tako sem se lotil tega lektoriranja. Lektoriral sem že na desetine knjig in od papeževih knjig do vse mogočih drugih. In lektoriranje zahteva veliko znanje, predvsem materinščine, slovenščine, ne?
tukaj vidim največji manko, največje pomankanje pri prevajalcih, ki sicer tuji jezik obladajo, svoje materinščine pa ne obladajo, preveč bodi si sužnjsko prevajajo, ali pa tudi včasih natočno. In to se treba potem popravljati in pravim to, ko lektoriram to, berem ogromno teh sproti dan za dnem, tako da dejansko nimam časa za osebno branje, da bi sam kaj posebnega prebral zelo redko, to je redke knjige, res bi rekel izbrane knjige, preberem potem še poleg tega, ker sem vse svoje moči res posvetil prevajanju in lektoriranju. Bogu hvala. Kaj za še radi delate? Ja, vse sem že povedal, torej predvsem to lektoriranje in to me čisto notranje umirja, mi daje to samozavest in to zavest, da sem nekje na pravi poti, da sem blizu Bogu in to me notranje umirja in osrečuje. Ker smo v leto vere, kako vi vidite vero Slovencev kot duhovnik? Ja, v Sloveniji je še veliko tradicionalne vere, se pravi, tako rekoč podedovane. In duhovnikova naloga danes predvsem je, da to tradicionalno vero preseže, bi rekel, nadgradi z osebno vero, z tem, da ljudem približa Boga, da jim približa, da jih in pomaga priti do res osebnega stika, odnosa z Bogom, s Kristusom predvsem. In to poslanstvo se mi zdi temeljno, pač to je vseh časih veljalo za duhovnike, danes pa še toliko bolj. Kako pa vi vidite molitev sveto mašo kot duhovnik? Ja, sveto mašo mi veliko pomeni. Poudaril bi pa tukaj molitev. Ne? Molitev je tista osebna vez, ki nas povezuje z Bogom. In če te glavna, bi rekel, hiba, napaka, zgrešenost današnjega tudi slovenskega kristijana je v tem, da premalo moli, da je ali celo opustil molitev, ali pa da zelo malo moli. In to opuščanje molitve je res en glavnih grehov. Ker to je, sam sebi zapiramo pot do tog, do Božje milosti, do Boga. In zato je molitev res v življenju kristijana osrednjega pomena. Zlasti je važna družinska molitev, da družina skupaj moli, se potem tudi veliko bolje razumejo in lahko lažje pričujejo za Boga, za Kristusa. Nekatere naše gledalce zanima, če bi se še enkrat rodili, ali bi se izbrali enako pot? Brez dvoma enako, torej kot duhovnik sem srečen in se res počutim kot riba v vodi, kot se reče. Ne bi niti za hip premišljal, da bi kaj takšen drug poklic si izbral. Mi v tem času te sodobne tehnologije dovolj beremo, verjetno damo knjige na stran, kako verjetno ni prav. Ja, knjige so dragocen pripomoček. Danes v teh kriznih časih je seveda težko posameznikom kupovati knjige, vendar je prav, da se odločijo vse za tiste res kvalitetne knjige, prevode pa domače knjige, ki človeku veliko pomagajo pri osebni rasti v veri. Kaj bi položili na srce našim zvestnim gledalcem ob koncu te lepe zanimive oddaje? Ja, predvsem to, da bi res poglobili svojo vero, utrdili svoj osebni odnos s Kristusom in Kristusa je soznaveli s svojim življenjem, pa tudi z besedo, kot je potrebno svojim vojakom in vsem, s katerimi prihajajo v stik. Profesor Janez, se vam zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste podelili z našimi gledalci, oddaje, pot poti, verjetno ste jih kar nekaj razveselili. V
življenju želim obilo Božjega blagoslova, predvsem zdravja in nam bo povrnil večnosti. Hvala lepa. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz Vipave za tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo tudi v Škofiji Koper in ste vabljeni pred slonem.